Alex, to je VTV in oddaja Asiza. Lepo pozdravljeni, petek je in pred nami je lep konec tedna. Živja. Danes dneva ne bomo preživeli v našem studiu, temveč se selimo v studio Sveta na kanalu A. Kajti dan bomo preživeli z Nušo Lesar. Odpravili smo se seveda z vlakom. Nekaj ljubljanskega mestnega prometa in že smo na vodilni medijski hiši pri nas Pro Plus v družbi Nuše. Načeloma pridem v službo kakšno minuto do devetih. Ob devetih imamo prvi uredniški sestanek, kaj se malo dogovorimo, katere teme bomo pokrivali čez dan. Novinari povejo, kaj zanimivega se dogaja na njihovih področjih. Določimo, kdo bo kaj počel, potem pa oni grejo na teren. Jaz pa preberem časopise, pokličem kakšne goste, če jih planiramo. Grem jest. To je pomemben del dneva. Razkazala nam je televizijo in seveda Svetov studio. Kadar smo uživo, je tole toliko in to je naš studio. Kanal A pripravlja med delovniki prva večerna poročila slovenskih televizij, oddajo Svet. Vsak delovnik ob 19.45 je na voljo tudi krajši pregled novic dneva. Kaj vam pove ime Nuša Lesar? Oh, ena lepa punca iz Ribnice. Koga ki dela takrat, kadar jaz ne? Nuša Lesar je naša voditeljca, izjemno dobrosrčna ženska, simpatična in z njo je vedno zabavna. Kaj so pa tiste tako rekoč njene muhe? Muhe? Nuša ima. Razmišljam, kaj je še. Koliko imamo časa? Sploh ne vem. A ne, če... Če slučajno kdo zgubi njen ta polnil za iPhone. Res točno hod v službo, tako da to je ful prednost. Vedno v bistvu se lahko na ne zanese, kot da se je kaj menjala karkoli. Tako da v muhah, ne vem, lačno je vedno. Mogač pa, da bi pa rekel, da imam pa kakšne zvezdniške muhe, pa v resnici še nisem spoznal. Vsi imamo muhe. Nam lahko zaupate kakšno anekdoto, ki se je prepetila med snemanjem za Nušo in se vam je še posebej vtisnila v spomin? Mislim, da je včeraj nekaj zapela. Ja, enkrat sem bil njen asistent, to se spomnim, ne? In sem jo mogel nositi vodo, na koncu sem majico prinesel, pa ne vem kaj. Vse jih je velik, tako zelo zabavnih, ampak jaz sem se zdaj spomnila, pa bilo je že ene dobre 3 leta nazaj. Ko je bila, nekaj novega je bilo v teh kratkih novicah o 4:30 in jo je čist prekinali nekaj in ona ni vedela, da je še v etru, ko je rekla, pa se to boste cenzurirali, ne, ker je rekla "What?" in je šel to vse v etru. In potem je pa kolega montažer zmontiral na musko, na videospot, what the fuck, je zmontiral videospot. Nuša, zdaj pa, ker je to oddaja Asiza, imamo pa zate pripravljene nam nekaj izzivov. VTV je hudo dobra dijaška spletna televizija v Sloveniji. Na www.vtv.si si lahko gledate vsebine z vseh različnih področij življenja mladih. Se ob tem zabavate in izveste marsikaj novega. Bodi ti, glej, VTV. To to. Pravi, v Lipici je pobegnil kon. Kako pokažeš, v Lipici je pobegnil kon? Sem tam v Lipici. Ja. To je bil zajc. Opazil ga je bližnji sosed pri košnji trave. Želel ga je zaostaviti, a žal neuspešno. Konj je tako zašel na glavno cesto.
In povzročil prometno nesrečo, v kateri so bili udeleženi motorist. Avtodom. In avtobus. Na srečo težjih poškod ni bilo. Konja pa so kmalo zatem že prijeli. Zdaj se je uspešno vrnil v Lipico. Kosilu, Nušo čaka najpomembnejši del dneva. Ja, se skušam čim več pozanimati o stvarih, ki jih bomo pač pokrivali, da vem čim več informacij o tem, pokličem novinarje mogoče na teren, kaj se jim dogaja in tako. Pa pa, ko oni prihajajo nazaj, mi pa tako in tako povejo, no, kaj se jim je zgodilo. In potem začnemo počas pisati tekste, novice o petih. Tisto minutko, teaser je in tako, novinarji načeloma sami napišejo svoje napovedi, pa ali pa jih urednica ali pa jaz, kakorkoli se malo razdelimo. Jih spremenim te napovedi, tako da so bolj moje, da je pač meni teče beseda. Okrog štiri gremo masko, potem pa že v studiju snemamo prve stvari, napovednike in te stvari, pa pa v šestih gremo. Tukaj so pa sanje vsake ženske. Evo, tole bomo imeli danes. Zdaj se morate pa malo, da se je zavečal. Pa je zahtevna, kar se tiče stylingov in tega? Ma ne, Nuša ni zahtevna, mogoče tudi zaradi tega, ker se mi dve z Nušo že kar poznava vrsto let, že odprej. Ker je Nuša v bistvu delala še modeling, ker je bila manekenka. Tako da jaz sem tudi stilistka že nekaj let in so pač bile v navezi pri parih projektih. Tako da se že kar dobro poznava, jaz malo poznam tudi Nušin okus. Tako da mislim, da lepo sodelujeva in Nuša nikakor ni zahtevna. Okay. Evo, čist drugo, a? In za na konec še maska. Ja, ja. Se vidiš, ena sajta. Tako, Nuša je nekaj čez pet pripravljena za v studio. Nuša, delala si kot radijska voditeljica na lokalnem radiju, se ukvarjala z manekenstvom, izbrala si precej težek študij laboratorijske biomedicine na fakulteti za farmacijo, na koncu pa delaš nekaj popolnoma drugega. Kako je do tega prišlo? Se bi rekla po nesreči, ker se tako rečem, ampak je v bistvu po sreči. Jaz sem v bistvu med tem dokaj težkim študijem ponavljala prvi letnik in ker sem imela takšnega moralnega mačka, da ga svet ni videl, sem šla narediti nekaj, kar bi jaz temu rekla izven svoje cone obdobja. In sem šla na lokalni radio in sem rekla, mati, nekaj zadela tam. In so imeli. Potem bi to trajalo nekaj let. Potem je pa to, kako delam na radiju, pač se nekako preneslo do ljudi na PopDV-ju, ki so me potem pokazali, da ne se pridem še malo pokazati, da še naredimo kakšen test. In smo ga naredili in to je to, ostalo je zgodovina. Ali kdaj razmišljaš, da bi se želela preizkusiti še v kakšnem drugem poklicu, kje se vidiš, na primer, čez 10 let? Ja, pač vedno sem mislila, da bom delala v laboratoriju, ne. To so bile na nek način sanje in načrt je bil tak, ne. Potem pa, ja, so se stvari malo obrnile in zdaj z vsakim letom več, ko sem tukaj, se manj vidim v laboratoriju, ne. Všeč mi je delo na televiziji, mislim, da bom to počela še nekaj časa. Načeloma pa so mi všeč tudi kakšni tečaji javnega nastopanja, pa kakšne take stvari, no, kakšna predavanja. Mogoče bi tudi kaj v tej smeri probala. Tako, pa smo zaključili za zadnjo letošnjo oddajo v tem šolskem letu. Bodi ti, imej vizijo in gledaj nas na vtv.si. In naslednje leto spet bodite za.